Dobrodošli v daji Vesela žlica. Tukaj pripravljam en res poseben praznični recept, ki se najpogosteje pripravlja za velikonočne oziroma božične praznike in tudi eden najbolj iskanih receptov na Google. In sicer bomo delali marmorni kolač. Danes sem v živo gledalce v daji. Prvič. In zdaj čakamo Filipa, da se nam pridruži. No, Filip. Zelo lep predpasnik. Ja, sem zadel barvo. Ja, samo napis je neko napačen. Ja, no, tako je. Režija, uvodna špica. Ja, komaj čakam, da tole priprava. Daj mi sam najprej povej, v čem je razlika med marmornim kolačem pa to uno potratno potico, ki sta obe dve neki barvasti, a ni to isto? Filip, no. Marmorni kolač bo iz dveh različnih plasti, ena bo čokoladna, ena bo svetla. Kolika potica? Ja, ne, kaka potica? Zdaj, ja, potica od dve plasti, sem da ena orehova, tukaj bo pa čokoladna. Aha, ja. Urejo, torej delava v bistvu neke vrste ne orehova potica. Ne, Filip, delava marmorni kolač, ok? Ja, prav, deva, delej, delej. S čim začneva? Ne, ti delaš v te vdaji. Jaz delam, torej Nastja me uči, okay. Neuspešno že 12-tič, greva. Ja, torej za začetek potrebujem maslo. 180 gramov biomasla boš natehtal na tole tehtnico. In to bo zdrava izvedba, mimo grede, če hočete kuhati z nama, spodaj v opisu pod tem videom so vse sestavine, v redu 180 gramov, kaj narediva z njemu? Tukaj je 250, ga boš mogel malo odrezati, prvo ja. Odpreš, ja. Vdeže stehtaš. Mi da bomo danes uporabila eritritol. To je sladilo v bistvu brez kalorij, drugače pa lahko namest eritritola uporabi tudi zelo dobro pri kokosu sladkor. Razlika je samo tem, da če uporabite eritritol, se zelo lepo vidi prehod med svetlo pa čokoladno barvo marmornega kolača, če pa v bistvu uporabite kokosu sladkor, je pa vse skupaj malo bolj rjavko, so ni takih lepih prehodov v samem marmornem kolaču. Obe različnosti ste pa danes zelo, zelo dobri, recept je preizkušen, odlično. Kar stopi se usti, no, se bomo pol, ko bomo testirali. Jaz sem to zdaj naredil. No, zdaj pa daš ti 180 gramov, maslo mora biti na sobni temperaturi, torej ga damo kako dve urce prej ven iz hladilnika, da ga bomo lahko potem dobro zmiksali. Dobro. Poglej, kakšen, onulo si. Ja, v redu. Uči se, Filip, uči se. 171, evo, sam to, da veste. Do, in kaj zdaj? Ja, zdaj imamo 180, moraš dati. Aha, še moram dati? Ja. No, ok, dobro, naprej, kaj je naslednja faza? To bom zdaj dal, no, dej, ja. Kaj naprej? Potem damo pa sladkor, mi bomo ja. Uporabili za sladilo eritritol tokrat in se 350 gramov ga dodamo. Dobro. Ok, torej rabimo zdaj potem 330, to bom jaz, to verjam, da znaš tudi ti. Ja, no, to je ena izmed redkih stvari, kjer verjame vame, ampak ja, ono. Ok, dodamo sladilo, tudi tišina, no. Ja, oprosti. Zdaj bomo pa to zmiksali. Filip, boš kar ti zmiksil 3 minute, da nastane taka lepa, gosta masa. In akcija. 3 minute. To bo že vredo, zdaj veš. 3 minute so mimo, mi bomo pa v tole zmes, ki je nastala in ki bi bilo zelo fajn takole posneti od blizu, dodali še 3 jajca, kaj ne? Ja, na tak način morate zmešati, da stane taka lepa tekstura, puhasta. Zdaj bomo dali pa notri še 3 jajčka, to lahko malce odložiš. A z lupino vred? Filip, nehaj! Sam tukaj, da vam povem, nehaj pomeni nehaj. Pač, ampak ona reče... Pa ne deli si neumnega. Dej. Jaz sem neumen. Se zdaj v bistvu smeje, pol daji bom pa tako slišal, tako jih bom slišal, kako mi je ona rekla nehaj in jaz se nisem poslušal spet. In imamo tale zos in rumenjak in beljak dati noter in ponovno naslednje navodilo. 3 minute, da spet nastane taka lepa, gosta, puhasta zmes. Delam, delam, delam. Evo, mi pa smo tole zdaj zmiksala, mislim Filip je, bravo Filip. Hvala. In zdaj bova pripravila drugi del in sicer suhe sestavine. V tej posodici slive. Boš zmešal 180 gramov pirine bele moke. Ja. Zdaj, pirino moko lahko uporabite vedno na mest navadne pšenične moke. Je v bistvu malo manj kalorična in lažje prebavljiva, je pa vse iz vrsta pšenice, no, pira.
80 gramov, bomo dali pirjene moke, potem bomo dodali 75 gramov nerazmaščene mandljeve moke, ki je tudi brez glutena. Evo, 75 gramov, da ima stole na nulo, da nam še bo računati. Dve žlički pecilnega praška. Drgač, to sem se zanič pogovarjala, jaz sem dobil bronasto vegovo skoraj vsak let in mislim, da računanje ne bi bilo problem. No, bomo ampak, videli, pustimo se prisutiti. No, so dala 75. 79, kak? Smo že pri težavah, smo že pri težavah. Dve žlički pecilnega praška, oziroma ja. Vinskega kamna. Vinskega kamna? Ja, to je zdrava različica pecilnega praška. Aha. Okay. A z vinom? Ne, dej, zmeši. S čem? S tem? Žlico. Aha. Zmeši moko, suhe sestavine v posebni posodici zmešamo. Tukaj torej smo dali 180 gramov pirjene bele moke, 75 gramov mandljeve, nerazmaščene, dve žlički pecilnega praška in limon in lolopin se bomo še dodali. Ok. Bio limono, vse malo naribate in je to to. Daj, ribaj. A veste, ne prejšič, ko se niva, se se dva prsta, bi ti mogoče danes. Ja, tako je. Ok. Torej, kaj, kar celo ja. Limono naribam? Ne, Filip, lopin, limon in lolopino. Ne? Enkrat sem rekla, naj da riba jabko, to še nisem povedala, ne? Enkrat sem rekla, ja, enkrat sem rekla, naj da riba jabko in on je naribil celo jabko. Pač sam petliček je ostal in potem ga vprašam, kje je pa pač tist koščice, je pa to? Je rekel, ja, naribil sem celo jabko, te ko si rekla. Ja in, ja, in to je pač... Poslušanje na vodilji si rekel. Ja, in jaz pač tako, kar reče, on reka celo jabko in jaz sem to jo upošteval dobesedno. Jaz sem res tisti, kako se temu reče, ker meni se ni zdaj smiselno, ampak ker pač jo ljubim, sem rekel, dobro, pa dejmo. In sem, mislim, celo zmiksal. Jaz sem to zdaj mislim, ja, da sem naredil. Ja, okej, to si. Dobro, si danes, ker gre danes še največ delaš do zdaj. No, mogoče zato, ker ti ta je barmorni kolač res dober. Ja. Kaj bi shodila reči? Šarkelj. Šarkelj. To je ena ja, vrsta, podobno kot šarkelj. Ne mora si kar besed zmišljevati. V istem pekaču se peče. No, kaj ne mora kaj šarkelj, to je isto kar da ris, to spolni beseda. Daj, ja. Kaj pecivo, bučmen. Ja, in okay. Kaj zdaj? Zdaj bomo pa te dve stvari skupaj dali. Jaz bom ti devala eno po eno žlico moke, ti boš pa mešal. Okay? Te ja, zdaj bomo suhe pa mokre sestavine skupaj zmešati. A pa lahko to oseba sama dela, ali morata biti tako v tandemu, ker sva mi dva? Jaz sem sama delala, če ne veš, par dni nazaj. Ker ne vem, če mi si ti pomagal. Jaz sem pomagal degustirati in testno verzi. In si rekel, verzi. Kaj si rekel, da je to najboljši recept, ko ga pripravljala veselje žlici, a je res? No, to pa spet nisem rekel. Ja, tak si rekel. Ma, to ti pač rečem, da se boljš počutaš. Ja, a ni ta najboljši? Ja, a se ti bi bila moči rižota boljša? Rižota mi definitivno ni bila boljša. Kaj se pa že vse delala? Pico? Ješpren. Pica mi je bila. Dej nekaj s tem ješprenom. Gremo naprej. Riče ti bilo s ješprenom. Drugače, za vse tiste, ki greste na prižig lučk. Če greste na prižig lučk, mislim, če to gledate v tem času prižiganja lučk, a tole se zgostuje. Vedno bolj gosto, moraš mešati hiter. A bolj, bolj... A veš kaj, problem pri tebi je, da ne moreš krati govoriti in delati, da lahko zdaj jaz kaj povem, pa ti se mešaš. Ok. Lahko, kaj si pa hotel reči? Ne vem, zdaj mešam. Mešam, ja, boljš. Ja. Ok, tole te sestavine, žličko po žličko skupaj zmešamo, nastane taka gosta masa. A, in je recimo zelo dobra vaja... Meši, Filip. Te mišici se reče biceps, ta zadnji tle pa potem triceps in to so tiste stvari, ki jih imajo... Biceps. Ma tle, ja, ni nek sprem. Ne lajdem. Zelo smešno, Tom. Zelo smešno. Sigurno je v postprodukciji. To pa zdaj nek tak sval kratuje. Ja, gosto, ja, zdaj pa uporabi ta tvoj biceps. Se zahvališ. Ok? To pride do nasilja, doma. Mislim, njega nad mano. Ko tole zmešamo skupaj, bomo maso razdelili na dva dela. Ker prav čutim, kako se mi so se trebušne vklopile zraven. Ja, meši. Medveni del. To ti mi vse stresla. A. Evo, to pa je zdaj zmeši, potem bomo pa to razdelili na dva dela. Res je težko. Jaz bom čisto... Če slišite, kako smrčanje, to pes smrči, ki se zelo dolgo časa v najnem kuhanju. Ampak vi pa ne, vi se zabavate, moj biceps tudi. To je tista stvar, veš, mi je zanič Nejc razlagal, da če... To je trener. Če treniraš, da če več kot 30 sekund obremeniš mišico, pač tako res na orang, da lahko prije do mišičnih poškodb. Zareče se pa mišica dejansko raste. Mislim, in ti si bo zdaj poškodoval mišice? Ja, pa še hrbet, pa srce predvsem, ja. Ok, tole imamo zdaj, Tom boš posnel odblizu. Daj, ti sploh žlice ne moreš premakniti, toliko sem močen. Ok, zdaj bomo pa to maso razdelili na dva dela. In v enega bomo dodali čokolado, eno pa takle svetlo ostal.
tak na približno na pol, ne rabite zdaj na grame točno, ampak približno na pol. Von ima pa... Von... Pa nima še zdaj vonja, zdaj bomo ta polovička bi imela po čokoladi, ko vas je naredila. Dobro. Ok, zdaj pa v tole polovičko. Ja. Dodamo mi da surov kakao pa čokolado. Zdaj bomo tri žličke surovega kakava. To je surov kakao, najprej 100% brez dodanega sladkorja. Teda 100% kakao zmešate tri žlice z tremi žlicami vode tople, da nastane taka gosta masa čokoladna. In bomo potem, jaz govorim, in bomo potem to vlili v notri v eno polovico mase. Ok, zbrah, nekaj pa veš, da jaz to zmešam. Hotel sem reči, da jaz te recepte seveda vse poznam, sem tudi avtor njihov, ampak da enostavno pustim Nasti, da o teh stvarih govori, ker se mi zdi prav, da so razmere enakovredne, da tudi ženska doma prije do besede, da kaj pove, da ima neko težo, mislim ne dobesedno. Ali kako bdejne, ampak, filozofiri, Filip. Ja, in si zdaj naredila. Ja, zdaj, na tem, ko čakaš, lahko ti tukaj nateštaš 100 gramov čokolade, bova dala noter. Še v tole maso 100 gramov teh čokolad, tako naribano čokolado temu date, ali pa 100 gramov kar teh čokolade temne v kapljicah, teda de 100 gramov na tepki. Lahko je pa tudi pojeste, dobra je, enkrat sem obrobal. Se je že kar večkrat pa enkrat probam, ampak ok. Okus ima po čokoladi. 100 gramov pa 2 žlici mleka. Torej, če še enkrat ponovim, v ta del, v drugi del mase dodamo 3 žlice kakava zmešano s 3 žlicami vode, 100 gramov temne čokolade, v kapljicah ali naribane in 2 žlici mleka. Zakaj si to tako luhno naredila, no? Vredo je, samo 100 gramov. 2 žlici mleka, jaz sem kar na oko tole tako dala. Tole še dam noter in zdaj boš spet mešal, Fili, to kar rad počneš. Ajde. Super. Vremo. Vidite. To pa bo taka fajn. Ful je dober, ko je še kolač topil, se ta čokolada kar tako topi v ustih in je res božasno. Sva pa bila z Nastjo sicer na Barbadosu, kjer sva bila v tej tovarni čokolade in sva delala čokolado. Tako da, če najinih vlogov še ne spremljate, če napišete... Vesela popotnika v Google, potem najdi. Mislim, v YouTube. V YouTube Vesela popotnika in potem imate tam epizodo na Barbarosu. Si lahko to pogledate. No, nazaj iz tropskega Barbarosa v tole okolje, kjer ni prav nič tropsko in sanjsko, kjer moram nekaj mešati po navodilih svoje drage. No, pokaž, na tom posname. Taka dobra čokoladna zmes je prišla in zdaj je najina naloga. Zdaj imamo dve masi. Ja, sam te koščki čokolade so zdaj noter ostali. Ja, ja, to se bo stopila med pekov in še dobro prišlo. Fajn. In zdaj dejansko, Filip, je tvoja naloga zelo taka zanimiva. Mislim, da boš užival nje. In sicer moreš v tale pekač. Zdaj marmorni kolač se peče v tem, kak se reče temu pekaču? Kariola, ne vem, ne moram razmišljati. Pa dej nekaj. V bistvu pekaču za šarkl tudi, ko ima vmes tole lukno, bomo noter dali polovico mase malo svetle, malo temne, malo svetle, malo temne, da bo dejansko taka barni kolač prišel ven. Ok? In tvoja naloga je, da to zdaj narediš. Ok? Nisem te poslušal, kaj si rekla? Kako mi nisi poslušal? Nisem te poslušal, ne, razmišljam o tem, zakaj je tle lukno vmes. In potem se spomnim, da obstaja neka bajka, da naj bi to te gospodinje kao imele kot sonce, pa ne vem kva, pa sam zdaj ne vem cele zgode, tako da dej kar naredi ono, dej kar naredi ono, kar smisla narez. Ja ne, ti boš delo. A kaj bom pa delo? Ja, ogledam, zdaj daš malo svetle mase, malo temne mase, pač kar v bistvu, jaz sem, ja, to še malo gleda, jaz sem tale pekač namazala z kokosovim oljem, tako da se dejansko ne bo primlo gor, pecivo, zelo naš kolač, in potem dejansko, to bi bilo fajn, da naš Tom posname tudi odblizu. Ne, to veš kaj, pes smrči in mora kadrirati in psa in najo in je to kar zahtevna naloga. In danes kot tekle, ali malo razporediš, malo belga, malo temnega. A ja, v gorvano, v nadstrok. Ja, v višine. Ja, Nastja, no recimo, ena težava pri komunikaciji med partnerji je v tem, da oseba A ne razume osebe B in to je zato, ker ti preveč govoriš nekaj namest, da bi govorila o prispodobah, ki so meni že znane. Rekli bi, Filip, to je isto, kot da midva dejava lazanjo in bi jaz poštekl. Ti še nikoli nisi delal lazanjo. Ja, ampak vem, kako jo ti delaš, torej daš plast pa plast. No, tako zdaj, da je plast pa plast, pa bolj biti čim bolj tako kreativen, da bo čim bolj pisano vse skupaj, ko ima razrezala tale marmorni kolač. Ampak mora biti povsod okrog. Ne rabi biti. A ja? Ja, ti se lahko zdaj igraš. Ja, sam jaz sem bolj, jaz sem, veš kaj, fundamentals. Get to the fundamentals. Jaz sem bolj tak, ko pač stvari morajo, nisem. Kupa, dej, se lahko
daš plast kot plast. Ko nekaj prvič delam, rad imam to tako, kot mora biti, potem pa šele, ko nekaj obvladaš, pa se lahko igraš naprej z nastavitvami. Ok. Ja. Čak, kako plasti pa, koliko meriš? Vse je po želji. Dej tole s prstom dol. Ja, vse je po želji, tako malo zdaj razmažeš, tako tudi vse to da zdaj. Malo se še pusti, da bo malo bolj pisano, da bo pol lepša slikca prišla. Ja, kaj bi zdaj rada? Torej to? Ja, zdaj pa spet črno plasti. Ja, pa kako? To se mi ne zdi smiselno. Te črne plasti je več, no? Ja, pač več, kaj? A ne bolj za več čokolade, ko manj? Dejva tole gor. Nastja, midva sva zdaj še rekla, da bova malo pazila pri hrani, tako da ne mora zdaj... Zdaj je temna čokolada brez cukra. A nismo nič cukra obravila pri vsemu receptu. Ja. Lej, ne. Vmes bupa, jaz si kar tole obravila. Jaz še nisem najdel študije, ki bi rekla, da lahko srat čokolade skuži. Ja, ena dieta obstaja. A čokoladna dieta? Čokoladna dieta. Skuži, da dieta obstaja vse. Tudi čokoladna. Ok, zdaj pa deset čokolada. Pa obstaja načama, jaz sem enkrat sproba, ena ful dobra dieta. Recimo, reče se ji, razjezi svojo partnerko in izhujšaj. Ker dejansko, ko to narediš, začne tist flight or fight response v tvojem telesu reagirati in pospeši krvni obtok in sicer se metabolizem zapre, ampak polka ta stres mine, oziroma če je ta stres konstanten, bo sploh več nimaš apetita, da bi jedel. Sam pa je ono že nevarno zaradi depresije, ampak ja, se da skušati na ta način, ja. No, kakorkoli. Zdaj pa jaz to sem malo razmazala, ti si svoj del opravil, Filip, zelo danes moram te pohvaliti, da si prvič res tako vzel stvari v roke in naredil kaj, da nisi sam gledal in komentiral prej zveze. Ok? Ko tole enkrat pripravimo, gre vse skupaj v pečico. Marmorni kolač se peče 40-45 minut, odvisno od pečice. Jaz sem zgornjo spodnje pečanje, okroženje vročega zraka. In pečem na 175 stopin v segreti pečici 40 minut. Teda, Filip, boš ti odprl, da mi snotr? Ja. Ajde, deva. Sam tole moram omakam. Sem prevrila. Ajde, gremo v pečico. Ne. In se vidimo čez 40 minut. Evo ga, takole, pa imamo tako imenovani marmorni kolač. Pečen. Pečen. 10 minut smo ga dali iz pečice, 10 minut postili v temle pekače in zdaj ga bomo prevrli in posladkali z sladkorjem v prahu, oziroma eritritolom v prahu. Dejmo, Filip, tukaj gor. Ja, a to je kaj sladoled, kaj on, kaj vrže pa postavim? Ne, Filip, dej zdaj. Sam na glavo. Ja. Ja, bom en strah me je. A ti, dej ti. Kaj bo, kaj bo, kaj bo? Wow, kašna potica. Vidiš, pa to ni potica, to je marmor. A ja, a kje pa je marmor? Ja, vidiš, to je ta marmorni vzorec, a vidiš, kaj je vzorec, aj, vzorec, kašna. Zdaj bom pa jaz z eritritolo prahom malo tole posladkala. Smo kar pretirali. Ja, sej, pač more biti, ne, sladica, ma rahlo, sladka. Evo, tako lepili. Ma gar ne bo, ja, to, ni, ja to je pa tako lepo, da si zasluži fotko, kaj praviš? Fotkanje. Pa bom kar jaz zarezal, veš? Ja, snimava, no, te se skoncentrirali, režemo. Ja, okay. A ja, veste kaj, ona ponovat, ko ji daš hrano, rada taka malo blesava pa hipnotizirana. Ja, se pa luš tako, pa vse, ali logično to. Ja, in kako bi to odrezala, recimo? Lej, da prvo enkrat zareš, pač zareš. Ja. Tak nima veze, pač tak, ja. Ja. In zdaj boš pač naredil tak, pa lepo, moraš nežno, ti boš... Pa, ja, lej. To je moška mora biti. Tak, lepo, nežno, da se lep kost, ne, nikoli se, a vidiš, če boš tako rezal, ne bo okoli prišlo, če je tukaj ožje, tu je širše, moš pač tako rezati, ne, da pride taki... A je tako, kaj suha salama, ves, spet primer ne daješ, če se reči, kaj takole. Ja, pa čist nižno zarezal, ne boš... Wow, pogledajte. Lepo na koncu. Ne? Tako? Še enega, da vsak svojega. In bomo seveda stestirali, Nastja... Jaz sem malo večje, da se drezala. Nastja bo kot vedno podala potem oceno. Poglejte, tako lepo se vidijo plasti, kot recimo, če povem primera, kot recimo pri sonetnem vencu, ki se prav vidijo, na, pustimo. Lej, pa pogledaj, to model blizu posnam, no? Pogledaj, je stopljena čokolada note. Ja, to je... Ej, lahko ima zdaj jest. Ja, dobro tek. Deva, do privošmo se. Ja, oceno mi moraš dati. Ja, pa čakaj, da probam. Ampak izgled je že za 10. Ja, meni je ful dobro, Filip. A ne vidiš, jaz sem že saj skrpela. Všeč mi je, ker je čokolada čist topla, pa se topi v ustih. Fajn. Kaj pa te? Tako ti bo rekel.
Mila zanje, ampak od vseh potic mi je pa dač najboljša. Pa če to ni potica, no, to pač je marmor Nikolač. No, pač od teh kolačev mi je fajn, tudi tako se kremasto, lepo, čokoladno. No, sem celo pojedel, le, sem pridem. No, ima še veliko za pojesti. Ja. In ob koncu oddaje, kaj povejo ponavari? Kaj povejo ponavari? Ja, ponavari nekaj... Jaz ne morem jesti. Nič ne povevam. Če vam je bila všeč ta oddaja, dejte kakšen feedback spore v komentar. Drugače se pa subscribe-te na tale malinca naste kanal in se gledamo potem v naslednjih veselih ždicah. Čau, čau! Dobar tek.